Ищемо и раскрываем людей у нихови майхни околици, у нихови ластни майхности, у нихови майхни скромности. Вендар, со людей с ненавадними способностями, людей, ки со веч, людей, ки со над. Фантастична, разискована отдая. Макс Новодобич, новинар, ки вам представи феноменално избранега. Макс Новодобич, новинар, ки вам приближа меје неверјетнега. Макс Новодобич, новинар, ки преверја избранце за вас. Макс Новодобич, новинар, ки преверјено преверише приведци. Макс Новодобич, новинар, ки лахко трди. U današnji oddaji se boste seznanili z navidez preprostim človekom iz Dvorjan, Jožetom, ki trdi, da lahko med stanjem fizične in duhovne sprostitve absorbira velike količine znanja za laike, da lahko med spanjem sanja, kako bere, in si prebrano dejansko tudi zapomni in to kasneje v budnosti do popolnosti verbalno obnovi. Ali lahko to Jože resnično doseže? Do resnice se bo za vas dokopal Maks Novodobič, novinar, ki si drzne izzvati. Z mano je gospod Jože, ki trdi, da lahko med spanjem bere in ko se zbudi, vse to dejansko pozna. Poskušal nam bo dokazati, da je to mogoče. Lep pozdrav, Jože. Dobar dan. Naj vas najprej vprašam. Kdaj ste opazili, kaj zmorete? Kaj? No, to, kar trdite, kar zmorete, se pravi, da spite in sanjate in kako čitate? 9. julija. Letos? Ne, 92. Torej, to počnete že celih 41 let? Ne, 2 leta. Kako to mislite? Tak, ne. Pa bi to lahko razložili našim gledalcem, kako to počnete? Ja. Začelo se je tak, ne. Ko sem bil mali, sem najprej mislil, da samo spim, pa da sanjam. Te pa pol, ko sem se zbudil, te sem pa vse skup vedel. Tak da, sem vse vedel, kaj sem sanjal, ko sem spal. Ampak to vendar nič ni posebnega. Ja, kaj da ne? Takrat še ne, ker pol šele v bistvu se je pokazal, da sem jaz to vedel. Ker se pol v šoli se ni strano nič, da bi se nekaj učil, pa da. Jaz vse sem vedel, malo kaj sem šel spati, kaj sem se zjutraj zbudil, sem jaz to pol tako vse vedel. Tako da danes imam vse privat, pa se nisem nič strano nič, da se nekaj učil v šoli, pa da. Vse imam privat. V redu, ampak kaj je s sanjami, torej med branjem, med sanjami? To ja, ja to pa že 2 leta delam. To pa sem preko tibetanskega župnika. Sem to gor prišel, ne? Jože, se strinjate, da opraviva preizkus pred gledalci, da vidijo, kako opravljate takšno seanso? Kjo, lahko, jo. Zavrteli bomo sproščujočo glasbo in počakali, da Jože zaspi. Potem bomo na list papirja napisali nekaj težkih računov in jih položili Jožetu na glavo. Po njegovi opravljeni seansi nam bo povedal rezultate. Samo na hitro, da vidite, da ne gre za neko potegavščino. Jože! Povejte nam, koliko je 24.531 deljeno z 961? Koliko to? Koliko sem? Kada zve, to zve, to zve, to zve, to zve, to zve, ne? Odlično, Jože. Namestite se na posteljo, mi pa vam bomo predvajali prijetno glasbo.
Jože, nam lahko natančno odgovorite na ta vprašanja? Kolikšen je kvadratni koren od 59.227? 243.356. In še tole, koliko je 56.994 krat 693? 39.496.842. Za lažje razumevanje pravkar videnega smo povprašali kar nekaj ljudi, ki se sicer v življenju srečujejo z neverjetnimi, recimo jim vedci. Skušali nam bodo približati dejstva iz aspekta znanosti, duhovnosti in mistike. K pogovoru smo najprej povabili doktorja nevropsihologije, strokovnjaka za paranormalo, doktorja Milorada Harisa. On bo zmeraj naš prvi vedec. Torej, najprej bomo dokazovali znanstveno, ki je nam nekako najbližje. Doktor Harris, pozdravljen. Dobar dan. Doktor Harris, vi se s to vrsto psihologijo fenomenov ukvarjate že precej časa. Da. Vi nam v bistvu lahko razložite fenomen gospoda Jožeta. Da. No, nam boste to razložili? Da. Zdaj? Da. Najbolj znana in najpogosteje citirana sta že dolgo pokojna Sigmund Freud in Carl Gustav Jung. Pri drugem so sanje tesno povezane z arhetipi in s kolektivno nezavednim. A pri prvom so te sanje povezane z zavrtom spolnostjo. Gospod doktor, bi nam mogoče razlagali v nam laikom, razumljivem jeziku? Da. Kad sanjamo, istočasno ponavadi i spimo. Če ne spimo, ni nužno da sanjamo. Kakor tudi obrnuto. Vse, kar mi doživimo, kakve utise imamo, vse, kar delamo, kakor tudi ne delamo, naš zavestni um, to si on nekako pospravi. Od take male predale. Lahko se nam prikažejo ljudje, situacija, predmeti, dogodki ali matematika. Kot denimo pri gospodu Jožu, takšne sanje, kot jih ima gospod Jože, nam sporočajo globoko travmo ali mogoče celo kažejo nekako na Oedipov kompleks. Zanimivo bi bilo odpreti ta predal in pokukati v njega. Predvsem zato, da bi videli, kaj se skriva od znotraj tega predalčka. Hvala lepa, doktor Harris. Verjamete.
Nahajamo se v domu Ivana Rožmana Vanča, enega prvih slovenskih rockerjev. V bistvu govorimo o prvem pravem težkometalcu našega časa na našem območju. O človeku, ki je z Jimmyjem kadil, ki je Iron Maidenom dajal navodila, kako se izražati v glasbenem smislu. In še, in še. Človek je legenda. Kasneje je poniknil in o njem ni bilo več slišati ničesar. Vendar se je naša ekipa dokopala do podatkov. Vanč je po preburnem življenju odšel iskat svojo dušo v Indijo, kjer je preživel zadnjih 10 let. Sedaj pa živi mirno življenje v simbiozi z naravo. Vanč, dober dan. Su geng. Prosim. Dober dan. Kliči me Haršat. V redu, Haršat. Bi lahko povedali vaše mnenje o gospodu Jožetu? Tako, iz vašega aspekta, da to kar počne, da je to dejansko mogoče? Mojster Buda nam je že od nekdaj dajo ene smeri. Ampak zdaj vsi ne grejo po te smeri, ker je ne vidijo. Zato... Zato, ker se jim te smeri zdijo pretežke. Jaz ti lahko tu zdaj razložim, stari, vse živo, pa ti ne boš razumel, ker je pot od mojstra Bude tebi absolutno predaleč. Ne moreš razumeti. On... tudi ne razume. On slučajno to dela. On ne... more to vedeti, ker nikoli on ni doživel notranjost samega sebe. Ti moraš noc se zazret v sebe. Ok. Mogoče še kakšna modra misel? Glej, stari, lahko ti pove eno modro misel. To je bilo duhovno mnenje. Sami presodite, kaj je Vanč povedal. Haršat. Mistika je stvar, ki se ljudje pogosto izogibamo. Pa vendar poganja nam kri po žilah in nam ježi kožo. Zato se skrivoma zmeraj izogibamo.
Najbolje, da nam vse o tem razloži Madame Džemila, vedeževalka. Po nepreverjenih virih naj bi gospa posedovala še neke druge moči, sposobnosti, ampak o njih v kateri izmed drugih oddaj. Gospa Džemila, povejte nam kaj o tem pojavu. Vidim tu. Vaše kolene so nestabilne. Vaša duša išče tu in išče tam. Tam? V ono stranstvo. Vidi se, da ste vi kot otrok bio hudo bolan. To se še danes vidi na vašim posledicam. Nima mesto, če sanjaš ali sereš. Gospa Džemila, o gospodu Jožetu govoriva. O kdo? Gospod Jože, ki spi in bere. Taj ga je sam džavodel privedel na našo zemljo. To ne rabim kave, rabim znake. O, nič dobro se to ne kaže. A je sam džavo. On je hudoben, tu se vidi. Vidi se tudi tu. Sama ena velika hudobija. Ne može se to tu. Opet je hudobija. Moramo ga pitati na Google. Gospod Google. Kaže bi on tu sam. Ena, dva, dva. Hudobija. Njega mi ne možete se više. Ne govorite mi o njim. On je hudoben. Hudoben je. On je džavo. Džavo. Ki so nad. Fantastična raziskovalna oddaja.